Dobrodošli, dobro jutro, dober dan, dober večer, kadarkoli nas poslušate. Danes z nami je en zelo poseben slovenski komik. Poznamo ga že od mladih nog, ne? Študiruje glasbo, ne? In na to ne samo v Zagrebu, ampak tudi magisterij je delal, ne? Magisterij in pol Graz, seveda Graz, ne? Ker je komik, nisem veličnist in nisem komorni glasbenik, ampak mnogo več. Danes z nami Tilen Artač. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. To je ta uradni pozdrav, ne? Ja, veš, ljudje gledajo, poslušajo, kadarkoli imajo cajt, pa veselje. Tako, tako. Ful sem vesel, da sva se uspela dobiti, ne? Ker, enako. Hmal začnete vi z novo oddajo, kaj dogaja, ne? Ja, res je, začnemo z novo sezono in sicer 30. januarja. Ne. Zdaj, prva sezona, kot seveda voditelj, ne, je za nami. Dost zanimivega, dost dobrega. Zdaj pa v tej sezoni bodo spremembe, bodo novosti. Zdaj, kjer je točno, pa vam še ne morem izdati. Ali pa ne vem, tu pa presodite sami, evo. Evo, pejte si pogledat, definitivno bolušno. Zadnji smo snimali tale napovednik, ne, sem ga že veselo delil na Facebooku. Madonna smo ga srali, a? Ja, smo ga, ja. Tudi ljudje, ki si upazil, ne, kako so odzadi stanovalci, ne, iz balkonov nas z veliko radovednosti opazovali, nekateri celo kričali na nas, ker so dejansko mislili, da imamo res kakšen protest. Zanj sem šel na RTV in prišla neka gospa, pač, ki je zaposlena na RTV in rekla, ti, a veš, da sem zanj čestritem pred RTV in gor v pisani, sem pa res ene 15 minut mislila, da to res ne protestiram, je bilo premal strah, se rekel, še premal. Še premal. Odlično, odlično. Dej, greva na tvoje začetke, tako kot sem že uvodniki povedal malo, ne, si začel z glasbo, pa kar naenkrat komedija, ne, komedija z Godlerjem, kolegom sta šla na leta, čak, to je bila 2004 minuta slave, ne? Ja, tako, mislim, drugač, jaz sem že od otroštva bil v glasbi in tudi bil sem pol tekom gimnazije, potem sem šel na akademijo, sem bil kar prepričan, da bo glasba to, da je to moj poklic, da je to stvar, s katero se bom ukvarjal. Potem so šla pa res v četrtem letniku umetniške gimnazije z Godlerjem, bila so sošolca namreč, ne, 4 leta, ampak šele v četrtem letniku so se malo bolj zavohala. Do takrat je bil on tak zanimiv, no, tak malo čudaka, no, malo smo ga čuden gledali, res. Ampak pa se je pa sprostil. Del smo bili skup, bolj je bil sproščen in bolj smo ga začeli kar biksati. In pa čist naključno enkrat smo se nekaj zezali, takrat je bila zelo popularna oddaja TLP, ki sta vodila Lado Bizovičar pa Anja Tomažin, Križnik. In v tej oddaji je bila rubrika 5 minut slave. In nekaj smo se zezali, kao, da bi Mira pa mogoče šla na to, nastopati v to rubriko, pa je rekla najbolj lušna sošolka, je rekla ne upata. Valjda nisem mogla reči potem ne, ne, sem rekla, kaj da ne upava, valjda greva, ne, in sva šla. In tam sva pol z Hribarja spoznala, no, Sašota. In koliko je za Sašota tipično, on je prišel, rekel, kaj zdaj, fanta, ima takih svojih likov, sem rekel, ja, mama nekaj, ne, no, prite v petek na gaga. In sva začela, v bistvu, po tistem nastopu dosti hiter sta začela sodelovati v Radiu Gaga. Zdaj, to je leta 2004 bilo, tako da sem v te oddaji, ki je bila nek moj začetek, kjer sem se dejansko jaz rodil, mislim, kjer sem ratov prepoznal in kjer me je javnost spoznala, ne. Je pa to pač tak dober začetek, no, tudi Hribar je bil zelo dober mentor takrat. Mislim, se še zdaj. Ampak je bil ful ma feeling za biti pedagog dober in veliko je bilo tistih dobrih na svetu, veliko je bilo tistega dobrega materiala, ki nam ga je dal že takrat v tistih mladih letih. Ne. Tako da v bistvu je ful fajno, da sem začel z njim sodelovati. Takrat smo bili še postava Marjan Šarc, Jure Mastnak, Jure Godler, Sašo pa jaz. Ne. Se mi zdi, da je bila to skoraj najboljša postava do zdaj, no. To je, so bila zlata leta Radia Gaga, no. To je moje skromno mnenje, no.
Super, tukaj se že eno stvar zelo zanimivo omenil. Kako pomembno je recimo en kvaliteten mentor, da te saj malo usmerja na začetku? Mislim, zelo je pomemben. Toliko pomemben, kakor je pomembna zelo dobra, kvalitetna ekipa, recimo, ki jo pa recimo imam zdaj v oddaji, kaj dogaja, ker smo pač dobra ekipa, odlični pisci, kreativci, tako da ful je to pomemben. Valjda, brez tega ni ne voditelja oddaje, brez tega, mislim, ne moreš. Res je veliko od njih odvisno. Zdaj smo pač ekipa v kaj dogaja, Igor Bračič, Jure Karas, Brajnik, Admir Baltič, ne. Tako da smo taka dobra ekipa, urednico dobro imamo, Mašo Kljun, tako da ful je to pomembno. No. To je super, ne? To lepo, da izpostaviš, koliko je ekipa pomembna. Bova nadaljevala tudi tem, na hitro bi se sam še dotaknil, da si tudi ti učil, ne? V glasbeni šoli Trebne, ne? Ker si čelist šola. Ne? Tako, ja. A si prepoznal tam kazga mladega, nadobudnega glasbenika, ki si rekel, dej, ustraj? Ja, v bistvu, jaz sem bil, imel sem tudi to srečo že prej, kot violončelist, sem bil pri zelo dobrih pedagogih, ampak res dobrih. Sploh potem na akademiji, že prej, pač v gimnaziji sem bil zdaj prvem čelistu v radiju, ki igra, solo čelistu, potem sem bil v Zagrebu pri Valterju Dešpelju, to je pač velik pedagog, v Gradcu pri profesorju Rudolfu Leopoldu, skratka, to so velika imena klasične glasbe, ki veljajo v svetu, dejansko zelo velika. In ne samo, da se ti od njih naučiš, kako čelo igrati, tudi od njih se naučiš, kako v bistvu naprej dajati to znanje, kako razložiti človeku, učencu, neke tiste zakonitosti, ki so najbolj pomembne pri glasbi. Ne? Tako da, kle moram reči, že glede poučevanja nisem imel hujših težav. No? Zelo sem začel, mislim, štekal sem se z učenci, učenkami, dobro smo delali in potem, ko enkrat te povleče muska, ne, kot učenca, valjda te potem vedno bolj to zanima. So bili pa še, to je bila nižja šola, veš, tako da to so otroci mladi, ne, to mu ne možeš dopovedati, da mora on vadati, če hoče kaj, da mora vadati ne 15 minut, ne pol ure, ampak mora vadati 1 uro pa pol na dan. Tako da to mogoče je bilo malo težje, ampak se pravim, to je bila nižja šola, foro vsega je bila, da si človeka, otroka navdušil za glasbo, da si ga navdušil za violončelo, da je pač ga to zanimalo, ne. Zdaj, a ga zanima violončelo, a ga zanima fuzbal, je pa v bistvu vse en, važno, da ga ne zanimajo res kakšne kozlerije, ki mu lahko škodijo, ne. V bistvu, to je pointa, ne. Nisem pa potem dolgo ustrajal v tem, ker dejansko nisem bil časa, no. Bolj me je res zanimala pač televizija, radio in tako naprej. Bolj sem bil v tem notar, tako da je to poučevanje trajalo tam ene, par let, no. Potem pa žal sem mogel mečkan, da to na stranski tir. Ampak upam, da pa bom še šel v ta poklic, no, ker mi je fajno, uživam v tem. No. Mislim, to je zelo lepo pa plemenito, veš, da neko nabrano znanje deliš z mlajšimi pol. Ja. Pa tudi recimo sistem, ne? Sistem je zelo važen učenja, da ni sam šola, ampak da je popoldne še nekaj zraven. Ne? To mora biti. Valjda. Že jaz se spomnim, ko sem bil otrok, no, je bilo, se mi zdi, že takrat te naše generacije, ko so, je bilo takrat moderno, ne, da si pač dopoldne bil v šoli, popoldne si imel pa kroške. Zdaj, jaz šel v šport, ne, pri nas doma je bilo, brat je šel v šport, jaz sem šel v glasbo. Ne. On je treniral biatlon, jaz sem hodil v glasbo na šole in vežbal čelo. Ne. Tako da, ja, more to biti, valjda. Ne. Pa tudi, fajn je dejansko dan danes še vedno, da ena glasbena šola, ki je podpira država, lahko se vsak prvošč. Ker je ful dobro, ne? Ker je tudi zelo pravilno. Ni tisto, da je to glasbena šola, se lahko pa prvošči samo otrok, ki ima starše, ki so bolj prednari, tako naprej. Ne? Ampak dejansko je to zelo majhen strošek. Sposodeš si lahko v glasbeni šoli inštrument in je dejansko dostopna marsikjermu otroku. Če ga zanima, absolutno lahko obiskuje glasbeno šolo in lahko pač uspe v tem. Ne? To je super, to je super. Pa tudi, ne, uho si imel odličen narbrž, ne, se si bil del, ne, tudi, a veš, ja. Ko pa recimo so šolci, tam si prej omenil, ne, da so punce malo spodbudile vajno odločito,
A ste se spodbujali, je bila tekmovalnost že v srednji šoli, eh? Ali ste se bolj podpirali, pa je bilo vse odlično, oh, super, kako fajn? Mislim, kar se tiče zajbancije z Godlerjem, ne, kar sva takrat že začela s tem se malo ukvarjati, je bilo to absolutno samo zabava. Ne. To je bilo pač žur med odmorom, ampak jaz sem že pa takrat opazil, da je tip res zelo, zelo talentiran. Pa smo jo začeli imitirati najprej vse profesorje. Ne. Valjda pa, ker smo bili glasbena gimnazija, vsi imamo zelo dober posluh, zelo izostren posluh. Ne. In valjda pa imitacijah ti to do neke mere pomaga. Ne. Posluh absolutno pomaga. Ni pa zdaj to, če imaš posluh, lahko imitiraš, če ga nimaš, ne moš imitirati. Ni to. Ne. Ti pa mogoče mečem olajša, malo imaš prednosti, no, če imaš res dober posluh, ker lažje res ločeš vse te nijanse, ne, v glasu. Ne. Ampak karakter je pa nekaj drugega, ne, kaj pa ti posluh ne pomaga toliko, ker ti pač pomaga pri karakteru, da pa znaš začutati. Moraš biti tudi malo psihologa, ne, konc koncev. Ja, so to pri celi komediji, ne, v bistvu se ukvarja s tebe, v bistvu zelo s psihološkim profilom človeka, ne. A si to načrtno delo ali to organsko prišlo pri tebi? Organsko. Nisem sploh razmišljal nikoli, da bi imel nek recept, kako se lotati neke imitacije. To čist pač zanima te, malo se s tem ukvarjaš. Moraš biti pa fenes. Jaz sem že kot otrok fenes Saša Hribarja. Ne? Jaz sem poslušal Radio Gaga kot otrok. Vse te like, ki jih je Saša imel takrat v vdaji, sem jih imitiral. Imitiral sem like Jureta Masnaka, ko je bil takrat, ko on je najdele, mislim, da v vdaji. Od Marjana Šarca sem like imitiral, kar pomeni, da me imitacija me je zanimala. Zanimala me je ta satira, ki se je takrat Sašo ukvarjal z noto. Tako da, to mi je bilo blizu. To mi je bilo v bistvu najbližjih. Ko sem prvič Hribarja srečal, sem ga gledal, men da to mi je Godler rekel, sem ga gledal ko bogat, z odprtimi očmi sem ga gledal. Nisem mogel verjeti, da stojim pred Hribarjem, da se z njim pogovarjam in da me povabil, da je to bilo meni the best, to je bilo meni top. Ne. Ker mi je bila blizu oddaja, Radio Gaga mi je bil blizu. In Nrbrž je še vedno, ne? Zdaj si še kar gost, mislim, še kar sodelujoči. Ne? Jo, seveda. Pač delam že 18 let v oddaji. Zdaj sodelavci se menjajo, eni so šli, drugi so spet prišli, ampak kakor sem na začetku rekel, zlata generacija je bila pa takrat tistih par let, ko sem prišel, se pravi, postava Marjan Šarc, Jure Masnak, Jure Godler, Sašo Hribar, pa jaz. Jasna Kulja je bila tudi ena parka takrat zraven. Klemen Slakonja je bil ene dvakrat je tudi prišel. No. Tako da takrat so bili taki zanimivi časi in takrat smo ga res pač strali smo ga. No. Naredili smo neko predstavo Radio Gaga show in smo pa po celi Sloveniji že takrat hodili ne, s predstavo. Takrat še ni bilo tako veliko predstav, to je bilo samo ene par. Ampak tudi to smo tako naredili predstavo. Hribar je rekel, dajmo se dobiti na tam, kjer smo imeli premiero predstave in predstave nismo imeli. Ne? Mi nismo imeli nobene predstave. Mi smo se sad dobili, Hribar rekel, dajmo se eno urco prej dobiti, no, pa bomo malo skup sklamfali. In smo se dobili in potem je Hribar plan naredil in se rekel, vsak bo imel svoje like, jaz bom malo povezval. Tilči, ti boš... bomo še nekaj naredili. In potem smo čakali do začetka predstave. Hribar je gor prišel s kitaro, imel svoj program, potem je pa nas napovedal in v bistvu smo delali tak Radio Gaga live. Ne. Za tiste čase očitno pač bi se folk je užival, bilo je teh nastopov kar dost. Ne. Tako da se pravi, malček drugače bilo, kot zdaj. Zdaj se mi zdi, vse bolj mora biti pripravljen, ker je toliko ene ponudbe na trgu, da dejansko si ne moreš tudi take zajbance toliko prvošati. Pa tudi radio in televizija vrel ali pa ne, ne, pač se nam je to jasno, 18 let nazaj je to bilo nekaj drugega, kakor pa danes, to je jasno. Takrat, če ni bilo tok na internetu vsega tega, ni bilo YouTube-a, če sploh bil. In je, drugačen status je bil to, ne. Saša Hribar je imel takrat drugačen status, kakor ga imamo komiki danes, ne. Danes se moramo vsi pač malo drugače obnašati, kakor takrat. E, super, ki si že omenil večkrat tole ekipo, ne? Pa tudi, da si od Masnaka pa od Hribarja malo kopiral. Ne? Eno stvar je tukaj treba povedati, mislim, da mi ti povedal, če je to res. Jaz sem te Američane malo bolj spremljal, pa Britance, ker se stand-upa tiče.
In kar se tiče imitacije, vedno reče, da to je izjemen kompliment v bistvu za tistega, ko imitiraš in da ga moraš tudi spoštovati. Ja. A je to pa, pri nas tudi velja? Pri meni ja. Mislim, menj, če lik ni všeč, ga nam šel imitirati. Če mi bo beden, se ga nam sploh lotil. Tako, ni, mora biti ta ljubezen na prvi pogled, ne, z imitacijo, z likom, ki ga hočeš imitirati, s človekom. Ne. To mora biti absolutno. Mora ti biti všeč in valjda, če ti pol nekdo v redu, če ti je zanimiv, absolutno ga boš potem vedno predstavljal tudi pozitivno. Ne, ker se tudi edin, mislim, edino smiselno to. Ne. Zato, ker tudi, če boš nekoga imitiral na mal negativen način, tudi publika bo to čutila in publika ne bo toliko uživala v tem. Ne. Publika more začutiti, da imaš ti rad ta lik, da se razumeš z njim, da ga štekaš. Potem bolj pristno se, bolj pozitivno se zgleda. Ne. Tako da absolutno. No, med mladimi stand-up komiki je tudi Jurij Kalužak, se je lotil imitacije Šarca zadnjič, ne? Kako so bili poletni še časi. In v bistvu sem se spomnil tudi na te tuje nasvete, kakor je v bistvu imitacije se učiš tako, da ne učiš od osnovnega lika, ampak od nekoga, ki že imitira ta lik. Se pravi, da pobereš te posebnosti ven, ne? Ja, eno je, zdaj tako je, ne? Eno je, da narediš ti imitacijo, drugo pa, da narediš imitacijo imitacije. Ne? Zdaj, v radiju ga in vsi te imitatori, ki smo, delamo imitacije. Ne? In meni je to edino smiselno in to podpiram in se vedno veselim, če pride kdo z novo ustvarjenim likom, z novo imitacijo. To mi je tist, wow, the best mi je to. Mora res človeku iskreno čestitam. Če je to imitator, ki imitira imitatorje, ok, ampak glej, to smo že slišali. To je meni Hribar prvič, ko sva se srečala, mi je rekel, jaz ne rabim imitacij tiste, ki jih imamo že v oddaji, z tega ne rabim. Ti moraš nove imitacije prinesti. Meni je to takrat zelo hitro postalo jasno in sem zelo hitro pol naštepal, po mojem roku 2 tednov, ene 3, 4, 5 imitacij že. Ne? Pol se pa pač to samo množil naprej. Ne? Tako da, valjda, jaz si želim še več imitatorjev pri nas. To bi bilo super. Čim več imitatorjev. Ne? Dobar, pevskih imitatorjev je zdaj kar veliko, ker so tudi oddaje take, ne, na Pop TV oddaje znano, brasi ima svoj glas in tako naprej. Govornih imitatorjev je malo manj. Jaz si želim, da bi jih bilo več. Ja. Recimo, vrata v Radiu Gaga so vedno odprta. Kdorkoli pride z likom, vedno takoj, Sašo je tak človek, in tudi pač mi smo taki, da če prije kdo z novo imitacijo, duh gre takoj v veter. Sploh ne čakamo, ne rabimo ga kaj dost preizkušati ali kaj dost neki testirati. Ne? Tako da, če už splaval tam v etru, v prvo, pol pomeni, da si iz pravega testa in da si sposoben pač furati odajo Radio Gaga, ki je pač večinoma improvizacija. Ne? Nikoli pa ni, da bi rekel, da bi kdo prišel z nekim likom, pa bi rekel, ne, to ni dobro. Mislim, če je malo točno, ga vzamemo in ga pol probamo spilti ta lik skupaj, ne, da mu pomagamo malo. Ne. Rabi pa biti to nova original imitacija. Ne. Imitatorjev tega ne rabimo, ne, ker Radio Gaga je vdaja, ki dela res na imitacijah, novih imitacijah, ne, aktualnih imitacijah. Odlično, odlično. Pa ta človek, ko ga imitirate, mora tudi biti najbrž prepoznan javnosti. Ne? Če bi sosedo Franc, ne? Ga znam ful dobro ponašati. Ne, ne ve za njega, ni problem. Mislim eno so liki, se pravi, svetanjem politika, športa, estrade in tako naprej. Drugo so pa izmišljeni liki, ki jih imamo. Ne? Se pravi, ne, recimo Serpentinšek, ne? Ki je bil eden od najbolj znanih takih likov, ali pa ne, psihologine, Ifigenija in tako naprej. Te like smo pa potem ustvarili in so to karakteri ljudi, ki jih noben ne pozna razen nas. Ne? Ifigenija to je, dejansko obstaja ta psihologinja, pač to je iz osnovne šole, moja psihologija in pač po njej sem ustvaril lik Ifigenije. Tako da so liki, ki so prepoznavni, so liki, ki niso prepoznavni, ampak jih in potem mi naredimo, jih mi naredimo prepoznavne. Ne? Smo mi ta njihov PR. Ja, ja. V bistvu, vi ste njihov avatar, kako smo zajebani. Tako. Ja, tle lahko vneš, to je za YouTube, to ne čekira. Se vem, da pravilno, da lepo govoriš.
Ampak tudi, ne, kako pa recimo zgodbe, ki si rekel improvizatorji, da ste to res in tudi te like, ne? A se kaj študiral, kdaj strukturo zgodbe ali se sam prepustiš flovu in plavaš noter, kukor dobite neko istočnico? Pa, še kako je, kle, eni ljudi rečejo, to res se improvizirate, wow, to mislim, to neverjeten, man ni toliko zelo težko, pač nek koncept obstaja in sicer to je, da Hribar je kle voditelj, ne, in on zelo dobro zna peljati zadevo, ne, on zelo dobro, tudi on do neke mere se malo pripravil, ker ipak mora malo vejati, ne, v čem bo šla vdaja, ker je voditelj vdaje. Recimo, ko je bil čas prvega vala korona, ne, sva se pol menjavala, en teden je on prišel, en teden sem jaz bil kot voditelj, ne. In ko sem bil voditelj vdaje, sem se tudi jaz pripravil, pač mogel sem videti, kdo bo, kaj bo, pa ga bom sprašoval, ne moraš kaj nekaj streljati, kot tri krasne, ne. Ta na drugi strani se pa ne rab to pripravlja, zato ker se sam pripne na njega in v bistvu se, v bistvu ga on pele, ne. Tako da dejansko, če nisem voditelj oddaje, ko je voditelj oddaje Hribar, se ne rabim res nič pripravljati, mogoče se kaj malo dogovorijo, malo se pač zmenva, v katero smer bi šla, ampak vedno recimo najboljši joki, najboljši punchline, najboljše fore pridejo v tej improvizaciji. Je pa zdaj tudi pri nas, a veš, drugačen način dela je. Prej nas je bilo pet v studiju in smo imeli liste, smo si pisali joke, fore, pač je bilo drugače. Zdaj zaradi teh ukrepov vedno pride, se pravi, Sašo noter, pa samo eden pride noter in pa se to menamo in to zdaj vse malo tako vsak nekaj tam pride povedati. Ni več tistega, ni več toliko timsko delo, no. Žal, ampak pač potrpiti moramo zdaj še toliko časa, da bi konc te korone pa pošlo se spet nazaj v stare tire. Ja, ja, ja. To vsi čakamo in tudi odr se že veselimo. Daj greva se malo dotakniti, tukaj se omenil glih serpentinski lik, ne, od bivšega premija in zdaj politika Šarca. Ti si dejansko videl, kako je, recimo Šarc je bil nar bližji temu, kar bi se rekli od vaše ekipe stand-upu. Ker recimo ta baba zoprne bit, ne, če ga greš analizirati kot stand-up komik, je izjemno nabrušen oster ko nož. Šest panč na minuto plus. Ja. Lepo nastavlja zgodbo, jo povezuje znotri treh minut, ima celo strukturo zveza, odlično. Ja. A se upazval, kako je to rastel, kako je pilu s publiko recimo, z odzivi publike, ki je dodajo v dozemu, dal malo zadihati, daj šel naprej, daj malo nazaj. Se upazval ga kdaj? Upazval sem ga, ampak ta lik, recimo Serpentinšek, to treba vedeti, ne, ta lik ni nastal na odru, ta lik je nastal v odaji, ne. Serpentinšek, en dan je Šarc prišel, kako je nastal Serpentinšek, ne. Šarc je prišel z nekim likom, prvič je bil v odaji, ko je bila, ne vem, kjerega leta je to bilo, pač ne vem, po mojem je 2006, kdaj, Planica. Planica je bila in v živo so šli skoki, Gaga je pa v živo lih takrat laufal v etru na radiju. In smo imeli, gledali smo skoke v živo, ko so šli v Planici in mi smo v bistvu na skoke delali oddajo. In pa ne vem, kako je ratar, da je Šarc rekel, da pa nek lik, ki bo tam imel čez kao štamfo ali kukarkol in je Sašo rekel, v redu Serpentinšek boš. Sašo je mojster, da se izmislil en tak odštekan ime. In je rekel, Serpentinšek bo. In takrat se je začel ta Serpentinšek od tistega dneva, od tiste vdaje, se je začel izoblikovati v vdaji. In mi smo mu dali karakter, pač vdaja mu je dala karakter, kakšen ta lik je, kako funkcionira. In na vse to je pa potem Šarc naredil svoj stand-up, ki je bil vrhunski. In najbolj zanimivo je bilo, da je toliko pol ure čez barbe zoprne, najbolj so se pa zmer smajale ženske temu. Ne? To je bilo me najbolj zanimivo. On je toliko čez barbe zoprne, one so se pa tako smajale in zabavale. Brkat moški praktično. Ne? Mislim, ja, bil je pa program, pač to je bil joke na joke. No? Joke na joke. Zdaj, kje je ta material dobo, to morate njega vprašati. Je pa to lik, ki obstaja, Serpentinšek obstaja, to je lik tam s kamenkam enda, tako da ta lik je resničen, ne? Sam ni mu ime Serpentinšek. Ne?
Tako da ne vem, si ti joki, Lodo so tudi kaj njegovi, ali večino pa, pa če Šarci to zmislil, ker je pač bil kot komik, kot imitator, odličen. Ne? To je bilo famozno. Se spomnim, se ni mogel ven iz svoje kože, ker je bil že predsednik vlade, da se je pol povabil na takrat decembra na kosilo v vladno palačo. In je po 10 minutah začel imitirati Junkerja, ki se je z njim takrat srečal nekaj v Bruslu. Ne? Ej, v nulo ga je skinu, dejansko ga je skinu, v nulo mi so crkavali od smeha, ker je bil pač predsednik vlade, ki je šel na obisk k Junkerju in prišel nazaj in ga v nulo imel skinjenega, tako da to ne morša. Ej, tukaj, jaz sem danes na Facebook napisal tudi ljudem, če imajo kakve vprašanje in Boštjan je mi je poslal, a tudi tebe zanima, kje je politika, kje je že tvojega Šarca, kje je zaneslo? To me že dosti, kad so me ljudje sprašvali, ampak jaz skrno povem, da jaz, če bi šel, ne vem, če bi šel za župana, recimo, ne, da bi šel kandidirati, ne. Sam že, da pomislim, da stal tam na Ceradi od kamiona, pa govoril v mikrofon, od spod se golaš kuhal, pa odojih bi se vrtel, ne, tam bi imeli neke kapce pa zastavce, ki bi jaz nagovoril ljudstvo, je bi se začel sam se prežati po moje in jaz ne bi mogel nadaljevati tega govora. Tako da, jaz mislim, da bi težko spelo, da bi šel za politika, zelo težko, zato ker se pravim, slejko prej bi se začel sam se prežati. Nikoli me ni zanimala res ta politika, pač si vemo, kaj politika je, tako da jaz mislim, da jaz nisem tako dober glumac, da bi pa še to spelo. To pa, kle pa mislim, da kle bi pa klecno. Zdaj smo se zelo veliko pogovarjali o drugih ljudeh, se bova tudi, da prej bova še malo pošimfala, pohvalila, ampak 2012, ne, si tudi podjemnik najmlajši do zdaj, Ješkove nagrade. Ne? Ja. Možakar. A to si se kaj stresil, ko si zvedel, ali si se joko, ali pade skup, ali kva. Mislim, to je prestižna nagrada slovenska. Mislim, bil zelo počaščen takrat, ne, da sem res pri teh mladih, rostnih letih to dobil. Po drugi strani je pa to, za naprej še nekaj odgovornost čutiš, ker veš, ok, ja, se še ni zadost naredil, ne. Po eni strani za Ješkovo nagrado, ampak se mi zdi, pol ti da pa to še en dodaten zagon, v bistvu je to the best, da se da mlademu človeku, se mi zdi, eno tako veliko nagrado in se mi zdi takrat komisija, ja, da so po moje so dobro razmišljali, no, so pač rekli, dejmo enemu mlademu, zato ker kaj še tam na stara leta dobijo nagrade, ki tak, kaj še si to nagrado povne na stara leta. Če daš pa mlademu, je pa dobi ta nek zagon, dobi neko, pa še bolj se počuti poslanga, ali lahko rečem, ne. Da je njegova pot, da zabava ljudi, da dela dobro naprej in ja, meni je bilo super, pač valjda velika čast, hkrati pa odgovornost, itak, ne. Valjda veš, da ne moram zdaj pa zasrati vse, ne. Pa kozlerije začeti špilati nekaj, ne. Ne ja. Moraš, ne. To je izjemno, mislim izjemno. A veš, pa, poleg tega, ne, imaš pač ti za sabo še sinhroniziranje risank, ne? Ja. Kako se ti pa te, recimo, te veščine, ki si jih pridobil tekom življenja, se pravi, od glasbene šole do imitacije, do odrskih nastopov, pa te postavijo pa v eno komoro, ne, si predstavljam en mikrofon, če ga mora biti ekran dobiš, zdaj se pa znajd, ne. Kako pa to zgleda? Mislim, jaz sem dosti dobro delal, oziroma dosti dobro tudi delam, ker v štartu, ko sem začel delati na Radio Gagaj, potem naslednjo, jesen, oziroma isto jesen je štartala oddaja Hribar in mi smo tam delali te sinhronizacije noter, ne, v oddaji, plus da smo pač imitirali te neke računalniške like, ki so bili. Tako da jaz sem ful hiter začel to delati in meni je bila ta zadeva in mi je zelo jasna, ne, zelo vem. Zdaj, kako to delati? Jaz ko delam risanke, ki jih sinhroniziram, se pravi, slišiš original, ne, v slušalkah, pa prevod imaš slovenski tekst imaš in potem slišiš original in slovensko govoriš in čim bolj moraš podobno na usta iti, ne, kukar je original. Zdaj, jaz nekle spet ful pomaga posluh. Zato, ker bistveno bolj poslušam, kot pa gledam.
Jaz že gledam, kaj se dogaja v risanki, ampak večinoma pa se najbolj skoncentriram na, na zvok. Ne? Tako da ni mi bil to nikoli problem. No. Zelo sem užival v tem in the best mi je bilo to. Tudi parkrat velikih vlog sem imel pri teh risankah, sem pa se mi zdi že, po moje sem že naredil svojo vlogo življenjsko, no. V risankah. In sicer Levi kralj, zdaj animiran film, ki je bil 2 leti nazaj, oziroma lansko poletje, ko sem imel lik tega prašiča, Pumbe. Delil sem že Levega kralja, tistega ta prvega sem delil prašiča, potem, ki je prišel pa ven animiran film, so me pa spet klicali. In so bila s Klemenom Slakonjo, so bila ta tandem Pumba pa Timon, ne. To sta te dva odpičenca v tej risanki, tako da to mi je bilo top, no. Tudi risanka sam, mislim, animiran film, res the best narejen in tudi si, ko so noter sodeloval, tih Slovencev, ko smo dali glasove, ful dobro vse in blazno sem užival, ker sem šel gledat v kino to, ne. Ti gre kar malo na jok, ker je res dobro narejen, pač hollywoodsko vse tebe sem rekel, wow, evo, to pa mogoče pa to moja življenjska vloga, kar se tiče risank, ne. Tako da, pa je prišla itak korona, pa nič več nismo delali, tako da po vsej verjetnosti je to moja življenjska vloga. Ne. Veš ko, deliva se eno stvar in to je letnica rojstva, ne, tako da jaz računam, da je še nekaj let pred mano, pred tabo jih je pa po moje še več, kot jaz pač se veš, kak sem debil, pa tako. Ampak, tukaj je še Marko Žerjal postavil eno vprašanje, sam da veš, kdo je ta tip. Vem. A ja, poznaš. Jo, seveda ga. Jo, seveda ga poznam. CIA komik piše za Godlerja, ne? Ja. Kje si se naučil tako dobro imitirati ljudi in koga misliti naslednjega imitirati po Godlerju, ne? Žerjal, zajbavate pred mene, ne? Ker pač tam si naupa, ne? Vem, vse sem bil hotel reči, Žerjal iz tega vprašanja nisem zastopil. To sem hotel reči. Zavaro te, da čist lučen joke si zamislil, ne, kao, da ti imitiraš Godlerja, veš, ki je un njegov šef, pa Albert Bito kandidira za službo. Ne. E, to sem govoril tudi s temi mojimi kolegi iz stand-up komiki. Ne. V prejšnjih oddajah, ne, ko ste bili še sam, mislim, ko si bil sam še na mali terasi z Bračičem, da imeli še pisca Aleša Novaka pa Bohinca Roka, ne? Tako, ja. Zdaj pa od stand-up komikov, takih čistih stand-up komikov, stal sam še Baltič, ne, Admir? Ta zamenjava zgodila? Veš, ker zdaj so spet nazaj improvizatori prišli, na kaj dogaja. Aha, mislim, zdaj, kar se tiče materijala, pa to, kar se tiče terena, Admir pa Brajnik, skupaj nekak se določi, potem se to napiše, imata pa pol vse to čez Igor pa Jure, ne. One ba imata to vse čez. Zdaj, po moje, bolj naključe, no, da zdaj spet so nazaj improvizatori prišli, no. Zakaj pa čist naključno, čist spontano je do tega prišlo, no. Ja, ja. Da se vse mečken zamenali, z voditeljem vred, ne. Ampak sigurno, mislim, ko bo spet nazaj dost normalni čas in ko bo tudi budžet, mogoče se malo ukrepil na RTV-ju, absolutno je želja vseh nas, da se ekipa in piscev in nastopajočih, da se okrepi v tej oddaji. Zato, ker dejansko nas je zelo, zdaj v bistvu dost mehna ekipa, ki delamo to oddajo in nam je velika želja še več komikov noter dati pred kamero, za kamero. V bistvu je to naš cilj. Delno ga bomo izpolnili, ne, ko probamo že nekako ukrepiti, tam bomo videli, kako nam bo ratal, ampak zagotovo pa, če seveda bo ta oddaja tekla naprej, nam je velik cilj čim več komikov noter dobiti. Dobrih igralcev recimo tudi. Tako da razširite ekipo, no, to je
se mi zdi skoraj najbolj pomembno. Evo, pa smo spet nazaj pri ekip, kako lepo, ne. No, se Miha Brajnik je tudi malo stand-up komika, da mi nov slučajno zamiral, ne. Tjaša Cvetkovič te pa sprašuje, ne, od vseh stvari, ki jih počneš profesionalno, kaj je največja hrana za tvojo dušo? Po čem prideš iz nastopa utrujen, ne, enkrat prideš pa uno tako, še bi kupil eni dobri meditaciji, ne? Ja, viš kva, recimo prej smo menila sinhroniziranje risank, ne. Potem se je zelo dobro, recimo, počutam. Veliko troka očitno je v meni, ne. In po sinhroniziranju risanke, recimo, se dobro počutam, imam energijo. Recimo, ko vodeš odajo, ne, na koncu je človek zmatran, ker je dejansko velike za narest. Te to kar zmatra, te kar zmozga, ampak ena risanka mogoče pa, ker ni toliko zelo, tam si noter v kabinci dejansko in je dejansko to cool. Ali pa recimo, ko delamo nad sinhronizacije, ne, off the record, vodaj, kaj dogaja. Tam recimo, ker zraven, poleg tega cajt imamo, nobena napregalna in poleg tega, ker naredimo, da še tukaj nekih drugih jokov noter pade z naših internih, tako da take stvari recimo me zelo, zelo mi dajo še dodatno energijo. Ja. Zdaj, sigurno so še, mislim, ne vem, ko gremo snemati na teren, no, to mi je da best, recimo. Ko gremo na teren, take stvari. Sestanki, ki jih imamo, vsak ponedeljek, to mi da energije, ne? Ker ne samo, da se pravim, razmišljamo, kaj bomo naredili, da, ampak so tudi interno, pač friendi smo, dobro se zastopimo z ekipo, to je to, kar mora biti. Ne? To je največja sreča, ne, da lahko uživaš v kolektivu, ne, to je super. Mm. Tudi Miha Brajnik je napisal nekaj vprašanje bolj osebne narave, zato ga namislim ponavljati, ne, ampak se boste že videla uživo, pa te bo vprašal. Ne, tako tudi kot Žiga Kočar, ne, tudi en mlad nadobudni stand-up komik, ki pač fehta frenda na Facebooki in to le da mislimo zdaj promovirati. Ne. Pa imamo pa še enega, Aljaža Fabijana, ne, kukar je pa očitno fan tega kanala, ne, ker hoče, da mene imitiraš, jaz prosim, da ne, zato ker sva jih pri tem prej, ne. Nekaj moraš narediti v življenju, da se splača imitirati. Ne. Okay. To ne treba zdaj, ne. A veš, ker, ne, to mi že zanče, zakaj te pa navedem, kjer na povab vdajo. Ja, zato, ker sem fucking ne znam, ker sem skrivo napisal na robe moj in je starik smi napisal. A veš, ja, jaz, lej, to jaz delam za druge namene, ne, ne za to, da bi to nekaj zdani slavni, ne vem kva. Ampak grva, malo nas, ne, tale Godard, ne, Godard, ja. Je projekt z Godlarjem, tudi sta malo špila, mislim, malo špila, super projekt, ne, ja. Predstava Godard Life, The Professors in septembra 2010 sta šla v LA, Los Angeles, pred tem ja. Sta bila z Michaelom Winslowom, stari, ne, ja. Kje bi lahko začel? A bila to kje povezan, mrdvi, ta? Ma niti ne. Zdaj, to z Vizlov je bila situacija sledeča, da je ta organizator, ki so organizirali to v Uniju, ne so Godlerja klicali, da bi imel en opening act za Vizlova. Pa je pa Godler rekel, ja, lahko se pa če zdaj zrtačemo ta projekt, ok. Se sploh nima, je bil primeren ta predstava takrat za pred Winslowom ali ne. Spomnim se sam, da je bilo the best, ko smo na koncu špilali komad od Michaela Jacksona takrat z Winslowom, on je bitev od spod da, videl se pa, jaz sem na čelo igral, onda klavir, pač to piče na fore bila, pač cool je bilo. To mi je bilo najbolj spominil. Vse tist, kar sem prej imela z Godlerjem, predstavo dolgo uro pa pol, ti se tudi dosti stvari vlekali, pa zdaj valjda drugačno naredil. Mladi smo bili pa pretegneni malo, pa kar šli smo, kar na glavo smo skočili, bazen brez vode, podale totalne. Amerika, to nas je pa zmer malo zanimalo, ne, valjda, pač žur, Vegas, pa take zadeve. Potem smo rekla, pa daj, greva, bo še, mi je še čelo sabo vzel,
pa mogoče med tem, ko smo dol, nam pa še rata kakšen nastop dobitne. In pa sva čist malo ene parim tem klubom sva poslala, ampak imela sva takrat preveč kumišten program, se mi zdi, no. Mislim, drajstva nekaj načelo, neko tudi resenega. Tako da so najpolki caj z Magic Comedy Club Hermosa in sva potem tam dobila šanso, so imela pa tiskaj programe 3-4 ture, so tam imela in dobro odziv je bil pač. Fora pa je bila, da so bili to večeri klasične glasbe, ne, so imeli v tem klubu. A veš, to nismo da pa samo zdaj banca. To so bili večeri klasične glasbe in ta organizatorca, čist naključno sva ne tudi to poslala, so oni dobili na mail in ona kontaktirala, rekla, o, mi imamo pa pač te večere, daj prita, vidim, da ima ta, pač sta združila malo komedijo, klasiko in tako naprej. In smo rekli, valjda, in smo tam naredila in ljudje so blazno uživali, pa če mi je bilo cool. Se tega se mi zdi vedno, vedno manjka, pač klasičen glasbenik, vedno manjka humorja, dobrega humorja v klasični glasbi. Klasična glasba, to že, če prije, ne, na odr dirigenta pa muzičar, da se mal pošali na odru, ne, pa je čisto lahko brez veze, se bo publika že ho, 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 se bo že hihitala, ne, bo že nekaj zanimivega se bo zgodilo na odru. Ne. Tako da, mi, ko smo pa spoh malo si več upali, je bilo pa to publik zelo všečno. Tako da to, bilo je bolj pač čisto zanimalna je eksperiment, ene par nastopov sva pol imela. Ampak veliko je bilo, v Godartu je bilo veliko muzike, a ne? Več je bilo muzike, v bistvu, kakor komedije, tako da tukaj je bilo bolj muska je bila, no. Razne priredbe sva špilala, ki sva jih naredila. Ne sva šla v te tipične priredbe, ki na klasične inštrumente igraš moderne pop komade, ampak so v bistvu moderne pop komade nazaj vrgla v klasičen stil, se pravi v stil Mozarta, Beethovena in tako naprej. Sva, ne, takrat je bila zelo popularna Lady Gaga komad Bad Romance, sva pol naredila komad in sva ga vrgla v Mozart stil. Ne. Tako da bolj sva se s temi stili igrala, bolj glasbeno sva se zajbavala. Ne. A to je odlično, to je odlično. Morda poznaš komika Tima Minchina? Tim Minchina? Tim Minchin, ja. Drugače, Avstralj zdaj dela v Britaniji, tudi v Ameriki bi v parih filmih natr. Super, super, ti bom poslal magar pol link. No, ampak, tip je pa v osnovi stand-up komik, ne, kakor popestri nadgradi to z glasbo, ne? Ali pa Bill Bailey, recimo, ne? Bill Bailey. Ok. Un pobrit, mislim pobrit, ja. Čelo možakar, simfoničnim ja. Orkestrom špila in ima džoke, ja. Na zvonc ja. Pritisniti tako. Ne? Super, super. Ne, ja, mislim, jaz sem največ ja, spremljal, Dudley Moore, recimo Viktor Borge, to so te stari odlični muzičari in komiki, Little Nightmare Music, recimo, valjda, pač. Meni osebno, Viktor Borge je en ljubših komikov nasploh. Gospod že pokojen, danski pianist, drugačen, pa odličen pianist v prvi vrsti, ne. Famozen muzičar, isto Dudley Moore, ne. Perfekten muzičar, skladatelj, fenomenalna, ne. Igravc sploh. Tako da nisem, oziroma še vedno zelo rad spremljam, ne. Oni so mi tudi inspiracija dosti. Odlično, odlično. Ej, pa si kdaj kaj razmišljal, da bi tudi malo stand-upa probil morda? Viš, kako je? Glede stand-upa, jaz imam svoj program. Nisem še nikoli... Viš, daj sem... Nastopal sem na večeru stand-upa in sicer enkrat je Planet TV je snemal to. Bili smo pa težko je to organiziral. A smo bili v desetki, mislim, da je bilo to. Takrat sem nastopal. Stand-up publika je zelo hvaležna, zelo je iz roke, tako da takrat sem nastopil, krasen odziv bil, drugač pa nisem nikoli padel v ta krog stand-up komikov, upam in želim si, no, večkrat nastopati, ker imam svoj program, zdaj ni čist tipičen stand-up, ampak pridem gor in potem napovedujem like, napovedujem imitacije, ki jih, se pravi like, ki jih imitiram. Bolj na tak način imam svoj stand-up narejen.
zdaj ta program tu že kar, oziroma ta koncept, ga imam že kar nekaj časa, absolutno vsega pa vsake tu časa spreminja, ker se tudi liki in imitacije, ki so najbolj aktualne, v določenem trenutku se spreminjajo. Ne? Tako da imam svoj program, ni pa to tipičen stand-up, to je pa res. Ker tudi jaz nisem tipičen stand-up komik, ampak sem pač imitator. Ne? Ja, ja, pa tudi tebi ni treba jeti čez vse te trnave poti, ne, kakor si že vzpostavljen komik, ja, ne, rad se tam po nekih klubih 30 pa 3 fore probavati na teden. Ne. Ja, tak je življenje stand-up komika, kaj smo. Jaz sem se to lotil pred 2 leti in, a v redu, zabavno je, kaj smo. Ne, veš kaj je, to smislu, ne, ker biti tukaj na svet za stand-up komike, te ta veliki komiki zdaj, kakor so prihajajo s tujine, ne, govorijo seveda tako, kot govorim jaz, ne? Pol pa skočijo vlogo ali ženske, ali moškega, ali otroka, ali vesolca, ali krkol in dejansko že s tem glasom in mimiko poudarjajo joke in iz ene kratke šale naredijo lahko 5 minut materijala, samo zato, ker se igrajo s temi liki. Ne? Aha, ja. A bi imel ti morbit, kakor ti tudi zelo hiter skačeš iz lika v lik, prosim, ne zdaj tega delati, ker nisi na šihti, ne? Ker vem, da to znaš, pa z veseljem delaš, sam narabiš, ne? Ampak, a imaš kak na svet, kako hiter, a veš, v mindset, ker jaz sem te upazval, ne, ti že mimiko spremeniš, kakor govoriš drugač, ne, drugač pogledaš, drugač ti zasijejo oči. Štekam, mislim, škva je, jaz v bistvu 90% naredim po moje z glasom, no. In potem, ko ta glas spremenim, se mi mimika avtomatično se mi spremeni nezavedno. Jaz to ne razmišljam, kako bom toksik zdaj nastal. Ampak najbolj se osredotočim pa skoncentriram na glas. Nič na mimiko, kaj dost. Godler recimo, kle so si ful različna, ne, kaj se spomnim, kaj smo skup začela. On je ful bolj bil človek mimike, ne. Jaz pa sem sedal na glas. Vse na glas. In tudi, ko skačem iz lika v lik, se skoncentriram na glas, sploh ne na mimiko. A, ker gledal sem ene tvoje posnetke, ki si igral Svetlano Makarovič, ne? Uh-huh. In tam dejansko, jaz Svetlano Makarovič nemam parkrat srečo fotografirati in si dejansko zlezel malo skupi, rame so šle naprej, pa previdno si začel hoditi, kukor starejše gospe tudi bolj previdno hodijo. Prav padel si noter, ti si bil Svetlana takrat, ne? Ja, ampak, a veš, ona kot govori na tak način, ne moram drugače ki sihta dati, jaz sem rekel, ne govori na tak, potem ni več glas, ne govori, ona takole da. In tudi, če ne bi tako gledal, resno ne bi tazga glasu mogel narediti, ne bi mogel biti nasmejava govoriti, ne. Tako da, mislim, prek tega glasu začuteš ta lik, ja, valjda pa pol padeš not v lik, nikoli pa nisem študiral teh likov, da bi tam pred špeglom stal pa jih študiral, to nikoli. Pač vedno sam nek lik, začuteš lik, nikoli, da bi se mu tok posvetil, to ne. Pač moraš ga začutiti, to vse, da bi pa res pred ogledalom stal pa študiral, ma Svetlana tako usta, ali tako gleda, ali tako gleda, to pa ne. Pa tudi, ko se osredotočiš na glas, recimo, tudi kolega tvoj ne, in Mastnak, ne, Jure, recimo je super zdaj tlele, tega Jankoviča imitiral, ne, on pobere dejansko par teh začinenih, ne, pa malo improvizira, pa spet en par. Ne. Kako se sploh lotiš imitirati recimo nekoga, kakor je znan, prepoznan, pa ga še niso, recimo, ga še niso imitirali do zdaj? Ja, veš, kje jaz največ likov naredim, no? Skor največ. Pr nadsinhronizacijah, ki jih delamo za vdajo, jaz tam ful likov naredim, recimo. Ker imamo posnetek in pol ga treba skint, ne? Dej tale lik rabimo, dej probi ga skint in pol se malo z njim ukvarjam in ga gledam, v bistvu tam največ likov naredim, ne? Mislim, ga gledam, to je zdaj stvar 10 minut, no? Mislim, ni to zdaj podneva, ne? Ampak dost mi jih ne rata, ne? Ampak vsak je tog časa reče, evo ga, tega pa je lahko. In pa sam mečkaj še premišljujem, ne? Pa pene parkrat grem malo pogledati, da vidim, kako govori, na kakšen način govori, da vidim, kdaj mu neroden, da vidim, kdaj rata, ne vem, agresiven, kdaj rata razneži, kdaj se razneži, kdaj, ne? Tako da sam take stvari še pol malo počekiram,
Pa je to tono. Pol pa tle fajn, velika sreča, ker ga potem lahko pilem, ga ustvarjam, ga delam v Gagaju, ne, kjer je improvizacija, kjer imam cajce mu posvetiti liku. Ne. Jaz ga imam lahko v etru 15 minut, če ga čem imeti. Ne. In to je super, valjda. Ne. Se doskrat, mogoče kdaj trpijo poslušalci zaradi tega, ampak le. Se dokler se imate vi fajno studio, se imamo tudi poslušalci. Ja, ne. To je recept. Ker se pa tiče male terase, ne, kjer pa isto vsak teden novo pevsko imitacijo delamo, ne, zdaj smo jih naredili že čez 50 vseh teh štirih sezonah. To je pa isto doskrat na glavo. No. Pač z igrom se pogovarjava, ok, ta komad je dober, gre tematika, ki jo bomo, gre na ta komad, zdaj moram, da je sam še namen, da skinem zdaj ta lik. Ne. Drugega nimam, kakor da ga skinem, se drugega mi ne preostane. Ne. Zdaj, kakšne je res dobro zadanem, spet druge pač ne, ne. Nisem jukebox. Ne. Ampak pri pevskih imitacijah je že lažje. Ne. To ni isto. Govorno imitirati človeka je ful težji, kot pa pevske imitacije delati. Pevske imitacije, če že človek zna res dobro pet, pa tudi če mečkem s svojim glasom zapoje, to sem videl recimo v vodaj znan obraz ima svoj glas. Ne. Se nekateri praktično skoraj da s svojim glasom odpel komad, pa je maska pa kostum so toliko naredili, da smo rekli, kva ga je dobro skinu. Ne. Pa ga sploh ni toliko dobro skinu. Tako da, jaz, ker nisem pevc, pa ne znam toliko dobro pet, se moram mečkem bolj potruditi včasih, to je res. Ampak ni toliko zelo težko, ker je že komad, ker je tekst narejen, je pripravljen. Ne razkrinka se te toliko hiter, no, da lik ni dober zadet, kot pa pri govornih imitacijah. Pri govornih imitacijah pa, če ga noš res takoj v nulo zadev, če noš res pobral to smetano iz njega, ki mu da karakter, se ga vplevne. Ja, bo si rekel, ja, v redu, vse v redu, ampak mogoče malo ga zadev, ja, ampak ni pa to. Je tle ful zanimiv, ne, ker si glih omenil, to si v bistvu z tega znan obraz ima svoj glas, ne, v parih letih si prišel iz Zorana Predina, ne, preko seveda, to priva še pol, kako motorko prinašaš, ne, kako se daš na trv Štilerco, ne, ampak... To je pa Štilerca, to je pa umetnost. To je pa umetnost. Kako se pa... počutiš, če je macesen ali bukov ali spreka? To, jaz točko z motorko vedno napovem kot svojo diplomsko nalogo, ki sem jo pisal v Zagrebu. Ne. Sicer diplomska naloga ima naslov žled 2014. Tiste zima, ki je bilo ful žleda, mi so v celi Sloveniji pele motorke. Tako da to je umetnost, huda umetnost. To pa v bistvu nima veze s komedijo. In ne z glasbo. To je čisto neka posebna sfera. No. Ja, in pa pridemo do tega, da zvesti poslušalci in gledalci, kaj dogaja, ne? Te za novo leto vidimo z eno največjih, mislim, z največjo slovensko estradnico, ne? S Heleno Blegne. Ja, ja. Škuk je not padla. Je. Odlična je bila, mislim, jaz sem bil tako presenečen in presrečen, še večji fan sem rad to takrat, kot sem že prej bil njen. Ne. Not je padla, zaštekala je, ona ima drugače, ona je blazen smisel za humor, ne. Ona bi bila odlična komedijantka. In je padla noter totalno, mi smo to prišli, posneli, hvala, adio. Thanks. In je, mislim, perfektna je. Perfektna. Čim več takih še, ker nam je bilo v letošnji sezoni, oziroma v prejšnji sezoni nam je bil cilj, da bi čim več pev znanih Slovencev povabili noter v malo teraso. Moram povedati, da eni so bili navdušeni nad to idejo, ker nekih je pa odklonil. Ja, da se je super, ampak mogoče, viš kaj, pevci drugačko, oziroma ne, pop glasbeniki to drugač gledajo, oni imajo svoje komade, so priljubljeni svojimi komadi in se mogoče naj ne bi rad komu zamirali, pa tako naprej. Ne, mi smo pa tega vajni, ker smo komiki, pač da tovčemo čez enega, drugega, zakvavaš. Ne, tako da upam, da nam zdaj v tej sezoni rata še koga dobitno. Ni pa toliko enostavno, kot smo mislili, da bo enostavno. E, a misliš, da razlika med temi, ki so, sej jih ne rabiš, seveda, prosim, jih ne naštevati, ampak recimo Helena Blagne, ona se zelo dobro zaveda, kater lik je, ne?
in je podarila ta lik pol tudi na oddaji. A mora biti problem, da se drugi preveč resno jemljajo in mislijo, ne, ne, to sem jaz. Ne, ne, nisi, nisi. Absolutno. Jaz sem prepričan, da unke se, ne vem, ali pa, ali se pa res komu res ni dal, ne, tam naštudirati teksta in tako naprej, ne. Ampak po vsej verjetnosti, ja, se kakšni preresno jemljajo, ne. Helena Blagne se sigurno ne jemlje preresno. Ja. Ker ona ve, pač, kvaj fora, mislim, saj jaz sem tako občutek dobil, ne, jasno, gre, mora biti šov, gre za zajbancov, gre za novoletno vdaje ljudje, 31 ljudje doma večerjejo, jejo, pijajo, nabiti so itak že vsi. Kaj pa češ boljšega, kot pa še Heleno Blagne, ko malo teraso poje, pa Artač noter pride, pač žurje, ne, hecamo se, zajbancija, novo leto je, poslavljamo se iz starega leta in gremo novo leto. In če koga strah za besedilo, obstaja tudi prompteri, ne? Kukor kdaj pogledaš na kako kamero mimo, ne? Da pa kak tekst prebereš morda. Absolutno, pa se ne vsak teden noga komada očil, se mi ne da tega, tako da absolutno imamo tekst. No, Artač, pa tudi iskreno, ne? Mislim, cela oddaja v bistvu zelo, zelo močno sloni zdaj na tvojih veščinah, veš, res, to te moram pohvaliti, lej, mala terasa, super, ne, od štarta naprej, ne, the best, raste, ne, odlično, ampak potlik, da priješ pa še vlogo voditelja, a veš, to ni tako simpel, ne, jaz kot skrbi za celo oddajo, ne, pa še vmes malo, pa tam una vloga, pa tretja vloga, sej, a veš, Admir Pričko, koja je že, pa Miha Brajnik, ne vem, koja je že njegova vloga. Ampak... Na terenu, on je da delate na terenu. Že, ampak pozabil sem njegov pseudoninko, ker ga ima. Admir je Pričko, ne? Miha Brajnik je pa, kaj že? Tomaš Nimaš. Tomaš Nimaš, ja, točno. Ja. A veš, une dva oddelata svoje, ne? Ampak pa je pa cela vdaja, mislim, začneš ti, končaš ti, ne? To se ti zmeša. Mislim, prej sem rekel, ne? Dejansko vsi, ki delamo, imamo ful dela s to vdajo, ker ipak pač... pure materijala, oziroma 35 minut materijala je, ni nas velik, pač taka situacija tudi malo je, zato sem pa rekel, da nam je ful želja, da razširimo to ekipo, da tudi, ne vem, da dobim sovoditelja, sovoditeljco recimo, da dobim jih v studiju, da imamo na terenu, da lahko igramo skeče in tako naprej. Zdaj je dejansko pač velik, ja, zdaj, snemanje je bil, prišel sem kje, naredili smo malo teraso, naredili smo Pup TV, pač iz male terase na Pup TV treba masko drugo, da je treba do kostume druge, pač drug svet, potem je treba oddajo posneti, kar je njuza, intervju imeti z gostom, fulje stvari, vada, fulje stvari, tako da se pravimo. Želimo si razširiti to ekipo, da bo vsem čim lažje in da bo v bistvu vsem čim bolj žur delati vse skupaj, da je na otok delati, na otok stresno. Odlično, odlično, ampak pa pridemo pa do tega vprašanja, ne, k sebi pa, a veš, pri ljudeh, kakor igrate 100.000 likov, ne, me zmer zanimalo, a veš, pri tebi doma, tle gore v podstreši, živi na desetine likov, ne, na stotine celo že zdaj, ne, čez ta leta, pa kako da se če nazmeša, ne, kako jih razdeliš sploh? Aj to samo organsko se prepustiš, padeš v moment in rečeš, ok, zdaj le bom rupel, pa bom tale, pa bom motorka, pa bom vse živo. Škaj sem opazil, zanim se ne, sem se to pogovarjal, zdaj, ko ima človek tam ene 20 likov, jih točno ve, ta, poleg, kakor se rekel, ko gre pa to tam okoli 100, ne, pa po v bistvu ni vsak lik nov, ampak jih malo mešaš med sabo, v bistvu eno župco kuhaš, ne, aha, kako tale govori, aha, malo bomo dali Rupla noter, kljele bomo dali malo Svetlane Makarovič, pa meč kamperalo, ušinamo še zraven dali, pa pomešali, ne, še malo Pojbiča bomo dali noter, še malo Pojbiča. In pa spet iz teh vseh likov rata nov lik. V bistvu so te imitacije, ki bi vlagal denar, ne, več ga vlagaš, več ven pride, ne. Tako da v bistvu je to zelo podobno. Ok, se pravi, bi lahko naredila tudi pri spodobu slikari, recimo, ne. Imaš tam neko omejeno število barvic, ko začneš, ne, pa se malo paleta razširi in potem pa že z teh barv lahko čališ. Ja, tako. V bistvu je pač, se pravim, prej sem imel res tam ene 20 likov in imel sem to paleto 20 likov in bilo mi je vse jasno. Zdaj, ki jih je pa že toliko,
pa v bistvu začneš malo mešati med sabo, pa se mi zdi, da to te bolj pele, ti zdaj rečeš pa stari, da se tu, da nam bo že dosti počas tega, ne. Ni pa, da, da ne, da se mi pravi, ali ospoj zlika vam pališ, ja, na per grem, pa je to to, ne. Pa pozabim. 2, 3, 4. Na teden, pa, seveda, na teden, ne. Pa mi, ja, se, kako ne, dajte no. Kaj pa to sprašujete, neumnosti? Ah, the best. Ej, kako, le, recimo, jaz imam še kar ta adrenalinček po nastopih, ne? Recimo, tudi priznam, kakor se pogovarjam z ljudmi, tudi če prav pred kamero, ne? Malega še čutim, pri nastopih, ko priješ pa dol z odra, pa čutim, da sem drug človek. Kako ti shendlaš ta adrenalin? Kako se pol umiriš, da lahko mirno zaspiš, recimo? Ne, se ne moreš, se ne zaspiš mirno. Ni šans. Mislim, o tem govorim, tu rabiš pač... Zanj sem bral en intervju, mislim, zanj, nekaj časa nazaj, je Sebastian Cavazza rekel, da bi absolutno mogel podeliti Nobelovo nagrado človeku, ki si izmislil po predstavi per. In se zelo strinjam z njim, ne. Tako da ta adrenalin ne moreš to spustiti, kje pač moreš, ne. Zato se pa vedno po vsaki vdaji, po vsakem nastopu se ekipa usede, gre na pjačo, ne. Zdaj je malo težje to seveda, ne, ampak zato pa je to tako, ne, po predstavi, po nastopu, pač se ljudje usedemo, se malo še pomenimo, da se počas spustimo nazaj, da bi šel pa dan pa spat, pa mislim, jaz ne poznam človeka, kako to počel, zdaj, če je to nekdo, ki je zmožen tega, se priporočam, da mi to razloži, ne. Težko pa, itak, a veš, si, jaz pravim vedno, da nastop nema veze, je to nastop za 5 ljudi ali pa za 50,000, jaz mislim, da kle adrenalin, šus adrenalina z količina je zelo podobna, ne, ni to velike razlike, ali z Mick Jagger ali pa imaš tam en nastop v, ne vem, Ivančni Gorici, nema veze, ne. Tako da šus tega adrenalina dobiš, pa se pa pejt, ne, pa pri dol z odra, pa se pa znajt, ne. Zdaj, ali greš pešačat nekam, ali spiješ per, ali... Jaz mislim, smo kle vsi na istem, no, da kle nekaj še hude filozofije, no. Ne, sem mislil samo zato, ker si bolj izkušen, ne? In, ne, letos... isto. Neč, mislim, skozi vsa ta leta, jaz ne bi rekel, da skozi te izkušnje, da pa zdaj kaj drugač delam, kakor sem delal včasih, isto, čist isto. Tle, pač so stvari, ki pomagajo proti temu in so koncepti, ki te pomirijo. Te všel pa iz odra, pa spati, jaz mislim, ni človeka, ki je bilo zaspal. Pač ta adrenalin dobiš in ga moš nekako. Da ga telo izloči. A si letos morda kaj razmišljal, sam na hiter, recimo v novarnem decembru, ne, kukar ni bilo glih 2020, je plejada nastopov, ne? In so komiki že malo iztrošeni, to sem se z mnogim že pogovarjal, da je januar je pol ta pa čas za malo očiščenje, ne? Letos pa tega bilo malo manj. A si opazil to, da ti je manjkal, se pravi to, da imaš 5 nastopov na en dan, da skačeš gor, dol, levo, desno? Mislim, manjkal mi ni, no, zato ker te decembri, to so bili res krute, mislim, kruti, pač, ful je bilo preveč dela, no. Jaz se priznam, sem kar veliko delal, zdaj zadnjih par let sem imel ogromno teh nastopov, spoh decembra, super, hvala Bogu, ne, ampak nisem pa letos, da bi rekel, joj, da pa pogrešam, kaj bi pa bilo fajn, kako smo lansko leto takole nastopal. Ene parkrat sem se pa letos sem se vprašal, ne vem, 18. decembra, ko sem bil doma, ali ne vem, 19. ali 20. skratka, tiste najbolj vroče datume, ne, sem rekel, evo ti, lanski, pa predlanskem, pa predpredlanskem, sem se pa v tem cajtu pelil na 3. nastop. Joj, hvala Bogu, da sem letos lahko doma. Tako da meni je bilo super, da je bilo letos malo manj, ker je bilo pred tem ful prevečno. Ali pa lih prav, ne? Ba ja, ali pa lih prav, ja. Ali pa lih prav. Mislim, pa sej, zdaj letos je bilo ene par nastopov, sicer na drugačen način sem jaz to delal na spletu, pa to, ki so imeli te neke prednovoletne zabave na spletu, takole, nekih je bilo, no, ne moram reči, da jih ni bilo nič, absolutno je bilo pa bistveno manj, ni bilo vse toliko na glavo, kot je bilo
pred tem. Recimo, da ti ne bo treba avtomobilskih gum toliko pogosto letos menjati in da je števc malo bolj zdravo številko letos prikazal na kilometrih. Sam res, mislim, da sem naredil, po mojem sem od pomladi do zdaj, ne vem, če sem na 5000 km, ne spoh, koliko, čist malo sem jih naredil, in prej sem gledal na števc, tako da, ja, absolutno. To je čas na mesec narbrš, ne? Ja, hvala. Tako da, gledal sem pa danes, sem avto lih, gumo sem presekal. Kako ti je pa to ratalo? Mal na robnik sem zapelil, mal štora, sčitno sem že star, se že staram. In sem zapelil tako v vink, pa sem mal butnil v robnik. Ampak to že v nedeljo. Danes ne bo začela lučka gor, nekaj ni z gumo vredo, sem pa videl, da v bistvu sem presekal gumo in jutri moram peljati k vulkanizerju. Če bom sploh lahko, se ne vem. A to, če je guma čist spuščena, se ne moraš voziti, ne? Moraš zamenjati, moraš let rezervno, ne? Ja, pa tudi za rezervno, ne vem, kako imajo zdaj, ali imajo sploh vsi avti rezervne, kaj imajo on komplet, da nekaj se napihne neka pena na telko. Pa vulkanizeri najbrž delajo, ne? Čeprav hit pel, pri nas sem kol nave, veš, ko imajo to loterijo, ko vlečejo. Ti sem res. Lahko ti čez dva te danja. Mogu zdaj sam flikati doma nekaj. A, the best. Ej, ful hvala. A imaš še kak na svet, recimo, ko pazuješ stand-up komike, koja je ena stvar, ki opaziš, da jim ful fali, a je to samozavest, a je to prezenca na odru, a je to izigravanje, igranje lastnih šal, a je to mahanje po odru z rukami, karkol se ti pade na pamet, recimo, koja je tista stvar, ko ful še manjka v Sloveniji, da pridemo eno stopničko bliže odličnosti? Mislim, ful manjka, to ne moram reči, ker se mi zdi v Sloveniji ogromno res dobrih stand-up komikov in komikov nasploh. Jaz recimo pač kot glasbenik, kot imitator, zdaj bom malo tega svojega zornega kota rekel, da opazim, da se je treba čim bolj med tem, ko se govori z glasom igrati, recimo. Dostkrat vidim kakšnega komika, ko govori, da se skoraj isto frekvenco ima tam, isto linijo drži, ja, da malo kle se mogoče poigrajo, ampak se pravim, to jaz govorim pač kot muzičar, nekaj tudi dostkrat več bolj poslušam, kakor pa sploh gledam. V bistvu gledam z ušesi. Mislim, ne vem, ful je težko reči, ampak mogoče to, ja, mogoče to, da se z glasom vse te nijanse več, da se več s temi stvarmi ukvarjajo, te začetniki, ki pridejo na odr, da ne razmišljajo samo o tem, kva bo je povedal, ampak pač kako, na kakšen način, kako je zapeljal stavko, recimo. To, tempo, take zadeve, recimo. Odlično, odlično. A veš, glih, to je to, kakor, a veš, si mojster, in z druge strani, a veš, mi, ki smo znotri foha, vidimo, vidimo drevo, ne cele hoste, ti pa hoste vidiš, in zato pride ful boljš. Tilen, še enkrat najlepša hvala, ful prijetni sogovornik. Hvala za povabilo, pa moraš, perfektno, tudi jaz sem užival. Jaz upam, da sem dal kakšen, ne vem, pameten stavk vsem, ki bodo si pogledali najin pogovor. O, si. Veš kaj, meni mlajši komiki kdaj pošljajo slikce svojih zapiskov, mi imamo zmer neke papirčke, a veš, in pa dobim slikce, a veš, ko je vse povedal, jo, to moram paziti. Sari, vse spremljamo, a veš, kar nas zanimajo te stvari. Tako da, hvala še enkrat, pete si pogledati, imaš tudi nek page, pa social media, sve ga znate zgooglati, pa čim več ljudi gledati, kaj dogaja, če se da na TV, pa pa še na internetih. Tako, na Facebooku. Zdaj, komika dodali. Glejte, kaj dogaja, glejte, na Facebook pejte, na Instagramu smo, jaz imam na Instagram pa Facebooku dva profila, en je moj, te drug profil so pa nemijski, po moj tam so ga pa mi ukradili, tako da dodejte ta moj profil, bodte malo pozorni, če kdo zahteva od vas ime pa priimek pa številko bančne kartice, to nisem jaz, to nisem jaz, to je nekdo drug. Ja, to je tvoj fiktiv lik. Tako. Najlepša hvala in še pomahva, adio, adio Tilen. Adio, srečno.